lei più tisha, no! Ma bella con questi! Ma c'è una cittadina! Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, slišali ste veličastni glas Tita Merelija. Posnetek smo zavrteli v čast njegovega nastopa v Kljunenski operi. Ko zapoje tisto zadnjo noto, postanem nekako kar zaščemina po celem telesu. Prav nič slabše. Zelo, si me slišala, no. Zelo prijeten glas imaš. Prijeten? Ha, figo prijeten. Moj učitelj Petja, Ampak ti ne poješ tako kot Tito Merelli. Po tvojem. On je zvezda. Po celem svetu poje. A ti sploh veš, koliko ploščiš posel. Ja. On je zvezda. No in, če je tako super, če je taka zvezda, kilo potem je? Pa bo že prišel, no. 3 ure zamuja, Megi, 3 ure, no. Pa naj Max pomiri se. Niti pokliče, ne. Max, on je genij. Razumeš? Geniji ne razmišljajo tako kot drugi ljudje. Povej, a zgledam v redu? Ha? Grozno zgledaš. Kaj ti je? Meni. Kaj je meni? A daj se poglej, no. Poglej se, kako se obnašaš. Prihala nek tip tipa... A jaz bi ga rada videla! Njegov avtogram bi rada. Avtogram? Ja, pa kaj pa ti misliš, da je en takle Merelli? Moški. Ne bi ti smela tega reči, ne? Se strinjam, jo. Kako misliš, da jaz počutim? Moja zaročenka sanjari v nekem... Nisem tvoja zaročenka! Pa, sem te vprašal, te nisem vprašal, če bi se poročila z mano. No, se spomniš? Se spominjam in rekla sem ne! Ne, rekla si, da moraš še premisliti. Ja, v redu, Max, premislila sem in odgovor je ne! Jaz bi rada najprej še kaj doživela. Kaj posebnega, kaj čudovitega. Max, romantičnega. A jaz pa nisem romantičen. Sej ne morem veriti. Čovnom po jezeru ob 3. uri zjutraj. Mesečina odrteva po gladini. Max, saj je bilo to v redu. Pa živalski vrt, kaj pa živalski vrt? Vsak teden vse opice, ki skačejo in seksajo in za drugo. Ampak Max, jaz še v življenju nisem doživela nobene prave avanture. Avanture? Ja, avanture. Sada že 3 leta prosim, da me avantur z mamo. Ampak jaz čutim, da potrebujem malo več. Malo širše. Izkušnje. Aha, kot Diana. Diana? Dejmo na sopran. Kar dobrega so v njo vsak. Tista, ne? Tista, ja. Ona ima pa avanture s celim ansamblom. Kar lepo povrsti. Max, odiva iskrena. Poslušaj, kadar me poljubiš, a ti kaj slišiš? Če kaj slišim? Ja, naprimer zvonove. A ti bi rada slišala zvonove? Se ti zdi neumno, eh? Se, ja. Pozabi! Megi! Ah, Max, pozabi! A Megi, no! Če hočem biti.
pa draga hči. Mami, a ti smo veš kupjelo? Skoraj ena, za moja. Ja, in to pa je cek za moja. No, ni treba, da skrbite. Kdo bo prišel? Sadzene je pa umetno. A zgledam to skrbjeno, mat? Ne, mislim, kot reči ja, zgledate. A res? Zanimivo. Sad je res umetno. Pokliči na postajo. Pred 5 minutami sem poklical in sem rekli, da... Pokliči na postajo, sem rekla. Razum. No, Mira, si ti vzela tablete? Ja. Daj, ne laži, mami. Izvoli en fonobarbital. Glej, svoj žilčni sistem imam popolnoma kot kulturne, ja? Odpri usta. Ne, gej. Pojej. Da. Nesreča se je zgodila. Čutim, da se je... V takšnem jarku leži na žep makaronov in mrtvo pijano pijanja. Sjeba. Daj, vi, kar bo pogod. Halo? Ja. A res? O, Madonna. Mrtva. Ja, tukaj je, ja. Gospa Leveret je, vaja se začela. O, daj se. O, gospa predsednica, pozdravljena. Ne, da ni ga še. Ja, seveda bo prišel. Kaj? Julija, lepo te prosim, samo brez panike. Samo brez panike. Glej, prepričana sem, da boš uredila tako, kot bo najbolj prav. Ja? Čijo! V odboru za pogostitev so se odločili, da med odmorom servirajo rakce z majonezo. Zdaj me crkni v hladilnik in temperatura za odrom je 35 stopinj. Ja, in kaj bomo zdaj? Če rakci ostanejo roza, jih dobi publika. Če pozelenijo, jih bomo pa dali odrskim delovcem. Pokličem postajo. Ja, ne, naj ostane še linija odprta. In pa se že spravljal tudi. Zakaj? Jaz tako rekla. Mami! Jaz in Max morala predebatirati še neke poslovne stvari. Ampak jaz bi ga rada videla. Ven! Poznam in mislim, da bi lahko pel. Vem, da bi lahko pel. Max, Otelo ljubi s tako strastjo, da se nebesa tresejo. Njegova ljubosumnost je strašna, živalska moč. To pa ni hiti, Max. No, ampak če bi dobil priložnost, bi pa lahko. Drage gospe in gospodje, obvestiti vas moram, da je prvi tenorist našega časa, gospod Tito Merelli, ki naj bi nocoj debitiral v Ameriki, ob 10-letnici Clevelandske opere, nažalost, ne razpolegal. Toda čast imam, da vam sporočim, da bo vlogo namesto njega pel zelo nadarjen amater, ki bo nocoj prvič stopil na oder. A veš, v čem je problem, Max? Mislim, da vem, ja. Publika bi tako drla ven, da bi bilo kar nekaj ljudi poteptani do smrti. Vem, kaj mislim. Ura. 21. Halo? Če je Julija? Kako? Je reci, da... A lahko prosim malo bolj počasi? On je. Pa? On je spodaj na recepciji.
dai. Presto. Oh, Max. Kaj? Zdaj smo pa tam. Da bodo jaz si dobil. Geslo. Klop. Torej, držal se ga boš kot? Klop. In ne boš ga izpustil izpred? Oči. Peljal ga boš na vajo in nazaj. Dal mu boš vse, kar hoče, razen... Alkohola in žensk. Ja. Na predstavi boš sprožil spontane... Ovacije. In ko bo tega konec, ga boš peljal na sprejem in boš pazil, da bo... Trezen. In da bo držal... Roke k sebi. In konec, potem pa lahko zrkne... Tud! Srkne! To! Max! Ja? Spravi proč tisto sadje, da bo šel. Ja. Meki! Kaj pa ti tu? Je že tukaj! Ja, gor prihaja! Pa Meki! A se ti sploh zavedaš, no, kako to zgleda? Mislim, čakaš ga v njegovi kopalnici! Max, mislila sem, da je omara! Ko si mogla? Brata, on je! Max! Meki, s tvojo mamo, no! Oh, sole mio! Max! No, no, no!
O, Julija! Pozdravljena! Ja, seveda je prišel. In njegova žena Marija. Ja, odlično se počuti. Ja? Ne. Je pošel na vajo. Ja. No, ja, dobro. Na svidenje. Pa vete, pa tole je pa res bedno, ma pa pogledajte, pa ta lapa na svidenje, veste. Tam danes je tako težko, da bi počutili sploh kaj znamo. Upam, da se gospod najli boljše počuti. Ja, glede, hočeš imeti prsi, moraš plačati cena, ne? Mislim, to najboljš ne bo vplivalo na njegovo petje. Te stvari, mislim, da bi ne bo recite mi, a imate vi ženske? Ja, koliko? Čakajte, Emilija, Desdemona, zboristke, ja skupno 14. Potem pride sikuro, tega ne spusti. Gospod Mereli. Se dobro počutite. Aposto, perfetto. Aposto, zdrav kot riba. Ja, zdrav, samo poglega, vsak moment ga nekaj zvije. Jaz sem tip-top. Lažeš. Tiho. Malo želodec, ni nič. Čez 2-3 minute bom boljši. Boljši? Sem vedela jaz. Ti grem jaz po tableta. Ne maram tableta. Moreš vzeti. Ne maram tableta. Jaz sem kantante. Moje telo je moj instrumento. Je sveto kot telo da tlet. Sveto, ja. Tvoje telo bo sveto, ko bom grob. Tiho! Ti bodi tiho! Io sono Mereli, Mereli reče ne! Pa kaj ti je, kaj, imaš ti tam notri kakšna punca, a? Ja, imam, anzi, imam dva punca oba naga. Oho, bo ti in glede! Tvoja postelja in vas sopran! Bože, vlasi, ljubos! Grlac! Tako me spravi ob živcija! Tva ženska je nora! Vidite, ste to stupino! Čelozija, čelozija, čelozija! Moči! Ti moči! Ne zamiriti, moja žena. Ne morem si pomagati. To se vidi, ja. Ne bi bila rada sitno, ampak mislim pa, da bi zdaj res moram. Ja, naturalmente. Hvala. Nas vide. Ne. Na vajo gremo vsi. Jaz? Ja, seveda. Če povem po pravici, ne počutim tako dobro. Signor Mereli, najbrž me niste dobro razumeli. V teatru imam 100 ljudi. 100 persona vas čakajo. Gospa, vi me niste razumeli. Če jaz sedaj pojem, jaz bruham na orkester! Gospod Mereli, pogodbo imate! Imam bolan želodec. O, moj bog! Brez problema. Zvečer zmeraj perfeto. Sem Mereli, ne? Pa saj ne poznate mizan scene. Den bo! Jaz pojem Otelo že 50-krat. Nič posebno. Kaj pa pomirjenje kostuma? Imam moj kostum, anzi, imam dva kostuma za vsak slučaj. V kovček, hočeš videti? Pa, saj morate tako, no. Jaz nosim moj kostum. V Skala, Paris, zakaj ne Cleveland? Ja, Julija. Tu situacija se zmeda dobro vase. O moj bog. Po navadi. Takoj bom tam. Julija, vi pa iščite naprej, no. Vi pa iščite naprej, glej, takoj bom tam. Ojoj, na plačilnem seznamu imam same tepce. Težave? Ja, izgubili so note, komplet, vse. Ni dobro. Ni, v teater grem. Veliko uspeh. Ja. Max? Ja, povejte. Klof, brez krvi. Paneš tukaj? Ja, še nimate nič proti. Ne, naturalmente, kot doma. Skuza. No, ono je pa res slabo, brez heca. O, moja vas, rečejo.
od napenjenja. No, mene ne umre. Ja žeja, pa mogoče pa zame ta tableta, no? Ne, ne. Jaz sem reli, jaz ne potrebujem tableta. Jaz rabim spanje, relaks, prostitev. To je problem. Problem? Zakaj? Zakaj? Dirka sem. Jutri New York, danes Cleveland. Hotel sem, hotel tam. In potem sem napet. Ja, in potem ne morem pet. To pa tudi sam dobro vem. Tudi sam namreč pojem. Ti? No, malo. Se trudim. Ne tako kot vi, ampak... Ne sam sebe tlači to drek. Če hočeš pet, moraš imeti konfidenca. Zaupanjeva se. Moraš si reči, jaz pojem dobro, jaz sem Max. Se poskušam, ampak če na kakšno audicijo zmeraj postane nekako trd, napet, ne morem ti pomagati. Meni zdravnik reče, če si trd, vzami tablete. Ampak jaz sem reli, jaz ne potrebujem tablete. Tablete. Pijeva malo vino, Ne, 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 to pa ni pametna ideja. Imam en dober klijant in... Ne, ne, ne. Me uspava. Naj bo. Bova skupaj. Oba, jaz in ti. Ampak en kozarec. Prav, prav, kozarec, ja, ja. Beneca. Čau. Prosti. Jaz sem kriv, jaz sem napet. Bova šla v Grčija, vzaveva jahta, pesek, spiva cel dan, kot stari časi. Jeva školjke, jastok, z sam kleščem. Tito! Belica! Zapri vrata! Zapri vrata. Zdaj? Ja, zapri. Ne morem, jaz sem bolan. Punca imaš! Nič nimam. Ne laži mi vem, da imaš punca. Marija! Tri tedne nič. Niti enkrat, samkrat. Marija, mi je stomako, jaz sem bolan. Ja, potem pa vzami tablete. Tablete? Ja. Ti hočeš, da vzamem tablete? Prav. Pa vzamem tablete. Ja. Dve tablete. Ena tableta. Dva tableta. Tri tableta. Dosti. Štiri tableta. Da slabo ti bo no. Bene, kontenta. Vzamem tableta. Žena zadovoljna, srečen zakon. Slabo ti bo. Pa kaj ne bo mi? Pa daj, no, pa ne moreš. Pa kaj, moja punca tam bo mara nič jesna. Zvinja! Tiho bodi. Tiho, tiho. Max? Vse je v redu z vami. Super. Ena. Imam bolan želodec. Nora žena in nič seks. Če se ne sprostim, eksplodiram odpri. Odpirač? Stupido! Nora žena. Anžel lorec. Bom jaz naredil, ja? Ljubosumnost. Vse, kad lovim, ljubosumnost. Od punce, za odrom. Hoče samo avtogram, nič drugega. Marija znori. Ljubosumnost. Ti tudi? No, kamor je šel bi? Mogoče boste pa zdaj malo zadremali, gospod Mereli. E,
Tito! Ti me lahko kličeš Tito, ker se mi dopadeš. Tito. Kristus! Živa. Basta! Konec je stal moški! Ej ti, Max. Kam ta? Zapoj mi kaj. Kar zdaj? Pekeno, zastoj lekcija. No, pa jaz mislim, da pa... Ne, daj, nekaj kaj, najrajši poješ, no dajmo. No prav, naj bo. La, la... Stoj. Si napet? Trd? Sprosti se. No dajmo, sprosti se. Tako, ja. Zdigaj vrat. No dajmo. Zdigaj vrat. Sedaj grlo. No dajmo. Zdaj, en trik. Moram slišati vse. Moram slišati muzik. Orkestr. Točno, vem, kaj misliš. Vse je v tvoji srce. Ja. Vene, psu, poslušaj. Notte notte, quando il mal vedo, muto l'accento e l'intenzione, sempre amabile, leggia l'oriso, il viato e viso, e menzognero. Notte notte, quando il maletto, Če pa kakole rabiš, pa povej. Marija, jaz se spim. Marija, jaz se spim. Marija? Ne! Pa kaj te je zgodilo? Impossibile! Pa kaj te je zgodilo? Šla je! Marija! Kam je šla? Odšla je! Ona me zapusti! Pa počakaj, no, počakaj sekundu, mogoče šla pa dol kupit revijo. Ne! Glej, ni kauček, ni Felicijo! Pa poslušaj me, no! Ne! Poistaljo bomo, pogledamo na recepciji. Ja sem kriv, zaradi mene je nešla, zaradi mene je nesrečna. Tito, povrnila se bo, no. Ne. Jaz se ubijem, jaz se ubijem. Tito, počakaj. Rano jaz. Tito. Pusti me. Tito, ne. Rano jaz. Nehaj. Pusti me. Nehaj. Pusti me. Kole stran te vilice! To ni opera, taj stran te vilice! Šla je! Marija je ušla! Pa nisi ti kriv, no, vrnila se bo! Zaradi mene je nesrečna! Tito, pridi, se boš ulegel vod. Ne! Stani! Ne more! Stani! Zaradi mene je nesrečna. Pa rada te ima, no, in vrnila se bo.
Odslaje, Marija je šla. Zdaj se boš lepo naspal, si potem bo vse drugače. Ne. Oh, Max, ne zapusti me. Max. Zapri oči. Marija boje, jaz zaspim. Zdaj sem tukaj. Facebook.
Tito, stavo, treba! Tito! Tito! Naročil sem kavo, če boš pa kaj druga, pa povej. Tito, si lačen? Tito! Tito, pozni bomo, no, ostani! Tito! Tito! Kaj ti je? Tito! Tito! Ko to čitaš, mene ne bo več. Čemu strajati v bolečini in nesreči? Če ni več veselja, je najbolje, da grem tudi jaz. Čau. Ha, za božjo voljo, Tito! Pa kaj si naredil? Tito, zbudi se! Tito! Pa me slišiš? Tito! Sekundo! Tito, zbudi se! Tito! Tito! Ste mori, no? Čisto ste opamet. Ja, Julija,
Znoriste. Prosim. Znoriste. Nekaj žrko vi. O, ne, Julija, ne. E, ti to se odlično počuti. Ja. Pa se ne, na lice ne more. Se Ne. Pa ne, no. Čakaj. V žepih imajo karte po $100. To je $100,000, Max! Vse! Vi ste nori! Glej, vse sem premislila. Od tukaj se obleče. Naš Milja. Stavo te pridemo iskat z avtom in direktno. O moj bog! Vita ljudi boš seveda srečen. Ti samo gledaj, da boš čim manj govoril. Brez skrbi. In ko bo konec? Ostani v garderobi. Rekli bomo dihalne vaje ali pa kaprica. In potem v avto, takoj so. In to je to. Ja. Kaj pa gospod Mereli? Jutri bomo po zajtrku sporočili javnosti, da je bo predstavil vzel tablete. In pomoči. Prosto. Tako. Tukaj le. Kostum. Pa, to mi ne bo prav, to že vidim, da ne, no. Bolj še videl, da bo. Takole. Gleda kot en kup cun. Kasulja. In pa čevlji. Še kaj manjka? Upam, da ne. Kdo je zdaj spet? Kaj pa to vem? Obleci se. Pa hitro, bom jaz odprla. Daj, kdo je? Julija, moj pri. Julija, rekla sem, da se vidimo v teatru. O, pri že. No. Kakšna sem? Po resnici. Podporočna torta. Julija, za božjo voljo, no! Jezi se, no, če sem že tukaj, bi lahko našega zvezdnika malo razvedila. Nekaj kratnišega si potes. Boš videla, kako hitro bo živel. Aja! Najbinstvo bi dala, da bi lahko božala njegovo glavico s temi rokami. In mu povedala, da je vse v najlepšem redu. Nimaš kraljestva, Julija, samo predsednica sveta si in zadnji čas je, da greš v teater. Gremo! Pa kaj je zdaj spet? Kdo je? Mislim, da nekdo prerka. Ja, kdo je? Soba streba, kava. Nobene kave nismo naročili. O, pa zdaj, kaj je vprašanje, Maka. Pa ja, potem pa je naročilo preklicano. Daj, no. Hvala, gospa. Kar ti jale odnosi. Hvala lepa. In potem ven. Samo svoje delo upravlja. Pa naj ga upravlja kje drugi. Nalijem, gospa. Hvala, zelo prijazna od tebe. Julija, lepo te prosim, pojdi že. Tale pa ni preveč prijazna, kaj? To je napetost prekrenjala. Preko ven uri gre zavesa narazen. Overtura. In potem prvo dejanje. In to pred stotinami ljudi. Pred soto publiko, zato je tako živčno. Se potem pa ni čudno, ne? Ja, in brez prave valje. A še to je. Nekje je gospod Mirelin podolgo. Ja, mogoče se pa oblači. Veste, operni zvezdi, ki so včasih tako štorasti, sigurno potrebuje pomoč pri gumbih, ne? Ja. Stoj! Prav, bom pa počakal kar tukaj. Nič ne boš počakal tukaj. Pa bo šel. Seveda bom, ampak takoj, ko se seznanim z njim. Nič se ne boš seznanil. Je pa kako da ne? Pa vak spi, vendar ne obljubil, da se bom seznanil z njim takoj, ko prinesem kavo. Mami, kaj pa ti tukaj? Gospodu Merelijo sem prišla, da bom zaželil srečo. Ja, nič mu ne boš zaželela. Gremo! Mami, kaj ti je? Kaj je narobe? Nič. Spravite ga že ven.
je pomoćao, ja. Tako je ponavljeno, fotografijo, ja. A, gospa, ono, ovdje sam, hvala, hvala. Fotografiram ja! Julija! Julija, gospa, ja sam, hvala, hvala, Gospod,
te se vuoi messo il problema. Ma ora sono ancora che la bomba crini fissi. Medi! Ehi, ai, ai, e govorimo pa te, ne, siamo ora me pripravite, Ne fai cose, ne passa il male di... Ma, sto momenti, se ne gleda masai, se ne gleda maprei, da momenti, mamma, musica! Sreccia, e uppane, to je vse? Za vas. Za mene, grazie. Člani sveta napijejo. Oh, zdaj bodo začeli prihajati. Bolje, da greva. Julija, mogoče bi pa jaz počakala tukaj. Mislim, da mu povem, da ga čakate. Zrazume, Ljubica. In če ne bi jaz morala biti skupaj in naredila na tanko isto, ravno toliko noči bi mu še pustila, da bi lahko povedal tri stavke. Pa Julija. Makso ne bo nič povedala. Makso. Ne? Ne. Mislila sem, da imata vedno nekaj med sabo. On ima mogoče kaj z mano, jaz pa z njim čisto nič. Niti toliko ni bil, da bi se prikazal v coj. Mogoče pa ljubosumen. A si ga kaj videla za odrom?
Ne, pa ga res nisem. Sem vedela. In če ga slučajno vidim spodaj, naj mu povem, da ga iščeš? Ne, hvala. Pa se vidiva, ljubica. Službeni hod opera, prosim. Meg i Saunders tukaj. A je Max, ki je tam okrog? Sploh ne. Ne. Ne, je že v redu. Pičko. Čau. Večer. Upam, da niste hudi. Hočem reči, vse smo trkali, vrata so bila odprta, pa vas ni bilo tukaj. Tako sem počakala, da vam predam sporočilo tete Julije. No, ona me je prosila, naj vam povem, da vas pričakuje na sprejemu, da bi imeli tam kratek govor. Samo par besed, če se vam ljubi. To se vam hotela povedati. Hvala, je zelo prijazno od ti, da me kako stoje sporočilo. Malenkost. In zdaj, mislim, da moram iti. Ja, že? Škoda. A ja? Je škoda za mene. No, se mi da prav res moram iti, če li mislite, da ne. Hočem reči, to je vaša spalnica, apartma. Mislim, da se boste zdaj želeli malo razkomotiti in sleči mojo obleko. Hočem reči, vašo svojo obleko. In pri tem jaz seveda nisem, ne bom zraven. Razen, če mislite... Čakaj, ti povem nekaj. Nekaj za presenečenje. Danes, ko jaz pojem moja ljubezenska pesem za Desdemona, jaz mislim nade... Name! Si! Hočem me tvoje otroke! Tvoja žena! Ti si Marija! Marija! Ma ona ni moja žena! Žena! Ona se dela, da je! Ona bi rada, da je moja žena! Nito! Nito! Sran je! Ja? Mami je! Lej moj puk! Kdo je? Jaz! Ma kdo je jaz? Skuzi! Momento! Skuzi! Momento! Čau! Kje si bil? Povsod sem te iskala. Meri? Čijo jo, mami? Gospodu Merelijo sem prinesla sporočilo. Si, se. Sporočilo, ja. Ja, ne vem, kako gremo. Ja, teta Julija bi rada, da ima govor na sprejemu. Gospod Merelijo... Gospod Merelijo gotovo strašno. Potruje, kaj ne? Kaj? Ja, sigurno. Gospod Mereli, veselilo me je, da se vas poznala. Mene tudi. Ljubo, da se kmalu vidimo. Kmalu? In zato se ne bom nič poslavljala. Ma mene. No. Max, uspelo nama je ti vonec. Nama. Popoln triumf. Okoli prsta si jih uljubil. Se pravi, da sem bil najbrž kar vredo, ne? No, Max, nekaj sem ti dolžna? Ne, nekaj, naslednjo sezono. Prosim? Misliš sem, da bi v naslednji sezoni bil Don Jose v Carmen, potem Rodolfo v La Bohème, za konec pa nekaj lažjega. Sevilski brivec, na primer. To pa je vsekakor! Bom premislil. Že čisto vse premislil. Max! Jutri v desetih dobite pogodbo v podpis. Ejla! Kam si se pa ti tako zagnal? A si pozabil? Nekdo je umrl, Max! Tito! Aha! Skoraj sem pozabil! A vidiš? Jaz pa ne! Tako je bova. Jutri zjutraj prideva oba skupaj sem, potrkala, nihče se ne oglasila. Obvestiva direkcijo hotela, spustijo naj vnutri in... O, groza! Najdeva ga mrtega. Skličem tiskovno konferenco in imam kratek ganljiv nagovor. O, s tem bomo definitivno na operu zanimljivi. Fantastična reklama! Zdaj pa moram iti dol na tisti idiotski sprejem. Ti pa se preobleci.
spremeni se nazaj v Maksa. Ja. In za pod nobenim pogojem nikogar ne spusti, ostani zaklenjen, si razumel? Ja. A kar stane vam skupaj z... Ja, se bo že navadil. Pa to? Jaz bom zgodaj rekla, da se gospod Mireli slabo počuti in bla, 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 in ko bo vsega konec, pridem nazaj gor in se skupaj odpeljeva. Zdaj pa se prav peče. Ja, no. Ja. Vogi, Tito. Ne! Tito! Tito! Gospa Sanders! Gospa Sanders! Gospa želje, da bi vas videli. Gospodaj? Na sprejemu. In nikar se ne pretvarjate, da ste pozabili. Niti besedice vam ne bom vrjela. Ma skozi. Ma kdo ste vi? Jaz? Ah, vi, Latinci, imate tako čudovit smisel za to. In sploh vam nisem še povedala, kako čudoviti ste bili na soli. Oh, dragi moj Tito, kako naj se vam zahvalim? Zakaj? Zakaj? Zato, kar ste naredili ta večer. Nič nisem naredil, nič. Ne, ne, niste bili vi, prav imate. Bil je Otelo. Pravi Otelo iz mesa in krvi. Sem bil dober, Beseda so prešitke. Sedem vene. O, bogi, reveš, grozen dan je bil za vas, kaj ne? Aha. In kako hrabro ste vse prenesli. Dragi mi, se boste prišli danes prijeti, kaj ne? Samo za par minut. Ne morem. Ampak ti bo. Obljubili ste mi. A ja? Jeda, se ne spomnite? Ja, ja, ampak si premislim. Mareli, presenečete me, da bi me vi mogli tako razočarati. Se upravičim. Ne premaknem se od tukaj, dokler ne privolite. Va bene, se vdam. O, Tito, čudoviti ste. Vedela sem, da nas ne boste pustili na cedilo pokutiva. Julija, samo minuto, sem utrujen, si umivam obraz. Oh, moj najdražji Tito, kako ste me usrečili. Želim si, da bi lahko tudi jaz storila kaj za vas. Ali je kaj takega? Ja, greš? Oh. O, vsaka minuta bo potila in vsaka ura kot sekunda. Leti! Madre di Dio! Železnica! Železnica, župnišče, živino reja, železniška postaja. Hola! Presenečen, da sem prišla. Saj sem ti rekla, da se mogoče oglasim. Mi nisi verjel? Šparaš glas?
Слухай, се угадала. Позвиде, па дай поше да наръчим шампанчка. Кай правиш? Браво. Садна стриж, попросим. Я, рада би наръчила стекленица шампанца. Ай, отлично. Тако, кариерис, керис, ти не сгубляш часа. Komaj da te poznam, pa že sem sama s tabo. V tvoji hotelski sobi šampanjec prihaja. Sem čuden, ne? Pridi sem. Pridi sem. Pridi, pridi. Sem. Tito, lahko nekaj vprašam? Ja. Hočem, da si popolnoma odkrit z mano. Prav, obljubiš? Prav. Brutalen, če je treba. No. Ja, ja, prosim. Ne, prav. Sem bila na svoj dobra. Dobra? Vem, da je težko kar tako presuditi, saj sva samo enkrat. Sva bila mi dva. Pa vseeno, bi rekel, da sem bila na svoj znemirljiva. Sva bila mi dva en čas skupaj. O, pa še kako sva bila. Hočem, da mi poveš po resnici. Jaz sem profesionalka. Tito, znala bom prenes kritiko. Verjemi. Profesionalka? O moj bog, profesionalka! Kaj, mi ne verjameš? Verjamem. No, in kakšna sem bila? Tito. Poskušam se spomniti. Najbolj mi hočeš povedati, da sem bila za njih. Ne, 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 ne. Bila si čudovita. To mi praviš samo za... Ne, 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 ne. Bila si čista profesija. To je edino, kar sem si kdaj želela. Že kot majhna punčka. Kaj ni to grozno? Grozno, ja. Seveda. Je bila tudi moja mati v tem poslu. In oče tudi. Oče tudi. Porečem, da imam to. Ti imaš nekaj v krvi? Če sem res tako dobra, kot praviš. In recimo, da imam energijo in vztrajnost, da prodrem v svet. New York, recimo. Ja? Sprašujem se, mogoče bi me pa ti lahko predstavil še kakšnim svojim prijateljem. Kaj praviš? Mogoče. Producentom, dirigentom, pomembnim ljudem. Ali pa celo svojemu agentu. Ja, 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 ampak moj agent je vendar ženska. In kaj potem? To me sploh ne moti. Pomembno je samo, da je to. Potrebujem samo 5 minut z njo. Eno šanso. Pa še res? Kako se ti naj zahvalim? Poglej, kdo je. Kdo je? Jaz sem Maggie. Kdo je Maggie? Hči od gospe Sanders. Najbolj hoče tvoj avtograf. Un minuto. Ne bi se je čim hitreje. Medtem se jaz oblečim nekaj bolj udobnega. Nikar se ne ohladi. Se mi dopade. Tito! O, Tito! Izmuznila sem se kar izmed ene od govoranca. Dobar večer. O, zdaj boš še res dober, ko sem jaz tukaj. A si ti v redu? O, v redu, hvala. Dobro. Hočeš moj avtogram? Tako se ti mora reče po italijansko. To se reče ljubezen. Amore? Ej, pa ti govoriš italijano! Tito, nikoli ne bi verjela, da se mi bo zgodilo kaj takega. Življenje je hecno. Ja, prav res. Kako hočeš, da rečem, Maggie? Tito. Tito. Tito pride na konec. Tito. Preden greva naprej,
hočem, da veš, da še nikoli v življenju nisem naredila česa takšnega. A da ne? Ne. Kar pa ne pomeni, da mi je žal. Niti najmanj mi ni. Jaz, to vse je za mene, Bene. Kako to misliš, Bene? Ni taka reč. Jaz to delam vsak dan. Pa ja? Potem je bolje, da pozabim ga vse skupaj. Ma ne, ne, ne. Meni je to veselje, pijačene. Govoriš resno? Seveda, sem ponosen na to in naredim prav speciale, posebno za tebe. Oh, hočem, Megi. hočem, da je posebno. Hočem, da je tako, kot sem si predstavljala v najlepših sanjah. E pa naredim, kakor znam. Megi, za zelo posebna oseba in tako lepo zgleda. Hvala. Merveli, eko, daj imaš moje ime zavedno. Tvoje ime zavedno? O, Tito, tvoja srčica. Nekdo je potrkal in jaz sem rekla, kaj če je policija?
bil vas sem iskal in ko vas nisem našel, sem prišel nazaj gor. Mene si iskal? Ja. Moram nekaj povedati. Ni ga več tam. Tita! Rekli ste mi, naj se preoblečem in rekli dol. Medtem sem šel jaz tja noter, nisem hotel gledati, ampak sem pogledal in videl, da ga ni več na postelji. Kako rekel? Da ti ne! Ja pa... Kaj? Bog! Živ je! Živ je! A res mislite? Ja. Ampak živ je, krasno. Ti me tak vse lahko pokvari. Ti se samo ravnaj po meni, kar koli reči. Kolječe, kdo lahko noč? Kristus. Čau. Gospod Bejlik, vedno ste grozno otvorili. Vam nočem tratiti vašega dragocenega časa, ampak moram vam povedati, kako čustvo biti ste bili nad svoj nevrjetni. Hvala. Joj, dokler bom živ, ne bom pozabil tega večera. Svojim otrokom upravil tem in vnukom tudi, ja, vnukom tudi. Ne dopadlo, eh? Vsaka nota posebej, gospod Ferenc. Kaj pa ti je najbolj dopadlo? Ne, stajno. Tisto na koncu. Kom tu vidite, da ona je dolga. Ampak je že prepozno, potem je bilo čudno vi! Ko pa naročil šampanjec? O, ne. Jaz? Tako se... Ja, sekuro. Pozabim. Spoda, ja. Pa še nekaj vam želim povedati. Izvolite. Ega, da. Veste, tale šampanjec je pa... Na račun hotela sem jaz tudi. A, No, to je pa zelo lepo. Potrebujete mogoče še kaj, gospod Ferenc? Mislim, da ne. Hvala. Če boste še kaj potrebovali, pa kar pokličite, sem celo noč v službi. Rad se. Maks, staj pa načrt. Prvič se preoblečeš. Tokrat zares. Jaz bom poiskala Merenija. Če ne bo šlo drugače, mu bom plačala, samo da bo tiho. I'm gonna reach it for you. Oh, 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 oh
Mama grozno zgleda. Se moram malo urediti. Takoj bom. Nima sila. Vzami čas. Sigurno, zakaj ne? Čekaj, jaz grem pa po kozarčke. Možno! Pa ni šlo, ni za mene! Obrigete, obrigete!
Pustite, Maria! Odveli me, prosim, takoj od tu samo da ne več tukaj. Ha! Vida, ima ta jad za norca, ha? Daj, pa vi me iščeta tu! Jaz, ravno smo šli mimo, pa smo se malo ustavili. Da bi dobili nekaj autogram. Ja, pa ste ga dobili? Pa seveda. Rečejo mi, da si zaklenjen v kopalnica. Kopalnica? Ti to rečejo mi, da najdraš okolo. O, Marija, jasno bi. O, ti da pa že nismo rekli. O, ne, prav gotovo ne. O, tukaj smo bili, čakali smo ti. Ja, nekdo je stekel. Ja, doktor. Ki je bil, no, podoben ti tu. Ja, tako. To je tisti psihopat. Mora biti on. Psihopat je. Predvsem ne delamo prenagljenih sklepov. Psi, psi. Kaj koza? Psihopat, norec, divja okoli po mestu in govori, da je vaš mož. In menda je celo nasilen. Celo na policista se je spravil. Ne! Ja, in morali bi poklicati policijo. Ne, pa kaj ne bi mi rajši najprej pogledali, kdo je notri, no? Ti pa se ne veš, kdo je notri. Ne, pravda. Ja, Marija hoče videti, da si govati. E, ti tu notri? Kako je, da kaj briga, kdo je tam, no? Še vedno mislim, da bi morali poklicati policijo. Julija! Me slišiš? Odpri! Ti tam notri, tu je policija! Prosi zvišku! Štela bom do tri! Ena! Dva! Oh, Jezus! Max! Kako pa je? Max, kakšno presenečenje! Pa, Edra, se spone, zgleda komedito! O, Tito, krasno zgledaš! Ej, Max, prijatelj! Ne moreš verjeti, hočejo me spraviti v narišnica. Inkredibile! Pa takega res. Prosila sem ga mož samo, da nam povem nekaj besed. Ti to greva. Marija, speli me od tukaj, prosim. Jaz pazim na ti. Marija pazi na ti. Mio bon gore. Karis. Beleza. Tito, čakajte. Obljubili ste mi. Pusti ga. Max, prijatelj, ne pozabi, ti poješ najboljše, ti si Max in vedno si moraš reči, jaz pojem dobro. Ja, Marija, samo da ne več tukaj. Samo 5 minut, nič več ni treba. Ti to počakajte. No, no, ja. Zdaj je spet vse v redu. Vse je v najlepšem redu. Ja, s tamo se pa pogovorim, kasneje mlada dama. Znano? Ja, o avtogramu. A je spode še kaj hrane? Mislim, da je ostalo še nekaj rakcev. Zakaj? Ampak najkrat sem pošteno lačna. Odlična ideja, gremo jesti. Jutri o desertih v vaši pisarni. Max. Imam nekaj idej, veste? Max. Carmen, La Bohème, za konec pa nekaj lažjega. Sevilski brivec, na primer. Odlična ideja. Se vidiva jutri. Se vidiva. Deset v pisarni. Max. Če bi ti rekla, da sem vaš čas vedela, da si bil to ti, mi najbrž ne bi verjel. Ne. Sem vedela, ampak sem imela vsaj avanturo. Ja. Max, všeč mi je bilo. Zelo. Tudi meni. O, Max, zelo veliko si riskiral. Vse tisto norenje pred doktorom. Pa da greš udariti policaja, in če ne bi pobegnil, da te še zaprli ja. Nič, pozabi. In veš kaj? Vsega tega, da nisi niti slišal, pa tako krasen je bil. A ja? Ja. Tako veličasten je bil. Ja, tako? E? Tako? Sul mago se colpo in mano.
smo vam zaigrali po sreči. Če ste vi s to igro zadovoljni, potem smo dosegli svoj namen. Tako je napisano tudi na gledališkem listu. Jaz bi pa vseeno rada rekla, da so bili čudovita ekipa. Da smo preživeli zelo lepe trenutke, ker so bili tako zagnani, tako predani in tako pripravljeni na vse in rezultat je nocoj tukaj. Hvala vam, igralci, za vašo zagnanje, za vašo prisrčnost in za vedrost, ki je bila vedno v vašem srcu. Kdo so to, je na tem našem listu napisano. To so Matej Ternel, in še kaj, kar mnogokrat smo ga ponucali. In zraven seveda tudi še druge pomočnike, kar pa Jože Zidarjev in pa Stanko Kožuhov. Moram pa se zahvaliti tudi Kaji Vukovič, da smo dobili lep plakat, potem ljudem iz Duropaka, da je ta plakat prišel na papir, da smo ga lahko obesili. Matjažu našem, ki je pripravil gledališke liste in jih razložil, Bernardi, ki je poskrbela za karte, pa gospe Kosarjevi, ki nam vsako leto ustreže, da zbira te rezervacije.